Ja, v bistvu o tem ne vem veliko, zaradi tega, ker ocene še nikoli nisem zviševala, ampak v primeru, da bi se to zgodilo, bi seveda to raje upravljala zastojn. Seveda pa tudi razumem stisko študentov, ki oceno večkrat zvišujejo zaradi nekih štipendij. Pač jaz sem bila zelo, ko sem prvič slišala za to novico, sem bila zelo v bistvu šokirana, ker se mi zdi po resnici neetično. Zdi se mi, da tudi oni v bistvu ne podpirajo neke želje po uspehu, pa želje po napredku. In da je to v bistvu pogojeno iz nekih njihovih lastnih interesov. In sem tudi, ker sem članica študentskega sveta, smo se tako spravili nekako v akcijo in skušali na nek način pristop do univerze, da bi pač še enkrat poskušali člen dati na glasovanje, da se to spremeni, ker se mi zdi, da ne vidim nekega utemeljenega razloga za to, da je pač zviševanje cen plačljivo. Jaz mislim, da to ni ok. To ponavadi, tega se poslužuje nekdo, ki se mu gre za povprečje, ki zvišuje štipendijo, ki rabi neke dodatke. Tako da mislim, da bi to moglo ostati brezplačno. Ja, jaz tega načeloma ne podpiram, ker recimo, če si predstavljamo, da študent ne upravi izpita na prvem roku, ima še vseeno opcijo, da gre na drugi rok brezplačno popravljati izpit. Kar se mi pozdi potem tudi logično, da v primeru dopravi izpit in ima željo po zviševanju, da bi bila to opcija tudi brezplačna. Ja, jaz osebno menim, da je to velika klofuta študentom, ki se trudijo za dobro povprečje in nekateri tudi morajo vzdrževati dobro povprečje zaradi štipendij. In namesto, da bi profesori, ali pa niti niso profesori, bi se tukaj krivi, da bi uprava Univerze v Mariboru ploskala takim ambicioznim študentom, jim je za klofuto dala še, a ne, da se to ušteje kot komisijski izpit, torej se plača.